Spoštovane gledalke in gledalci, torek je, kuhnja v živo, iz kluba Gurmanove Skoručni. Danes kuhamo ptičje, oziroma telečje ptičke z omako, zraven bomo naredili še kruhove cmoke. Tako da bomo izkoristili znanje, ki ga v klubu Gurmanov pridno širite in AMC prednosti. Kuhali bomo pač pod hitro pokrovko, s tem bomo prišparali čas pri dušenju. Cmoke bomo pa podušili lepo brez vode. Zdaj, Marko, koliko ti ponavadi rabiš za te goveje ptičke, tako klasično? Cirka 4 ure. Cirka 4 ure. Lepo počasti duši, na pol pokrito pokrovko, ne, in se počasti dodajo vode in naprej. Ampak vse bomo to danes pokazali, ja, ne? Mi bomo pa danes naredili 25 minut turbo po tega le kuhanja, tako da boste imeli možnost v vseh teh zadevah uživati. Torej, Mina, v AMC-u bo to tako hitro gotovo? Hitreje, ja, zaradi tega, ker je nekoliko višji tlak in temperatura. AMC je zakon. Janez, ti si pa danes malo na slabem glasu, tako da jaz predlagam, da kuhaš. Bodmo veseli, da sploh stojim tukaj. Okay, tako da gledalci danes lahko, bom rekel tako, v živo se prepričajo, da res kuhamo v živo. Janez je danes prišel malo na slab glas, ja? Ja, res je. Ja, to ste hotel že jaz povedati, pa mi je Mina danes prehitela, ne? Ampak danes mora mi dva mečkan bolj govoriti, ja, očitno. Ja, okay, ti dam eno nalogo, ja. Jaz bom povedal, da sem tukaj že pripravil star kruh, ker sem ga lepo zalil z mlekom, v kjermo sem žvrklal dva jajca. Super, tole čebulo bom popražil, pa jo bomo dali noter, pa cvirki tudi grejo noter, pa bo pa Mina z Mino naredila lepo cmoke. Okay. Marko, ti si se pa že lotil mesa. No, zdaj bom pa jaz malo svojega povedal. Ja. Imamo tukaj dve telečji krači. Namreč, si naredil pravi pokol, bi lahko rekel. Ja. I. Ne? Ja. Sicer sva se z Janezom dogovorila, da mi je prinesel prve krače teleče, ne? Pa je dobil zadnje. Tako da bojo danes iz zadnjih krač, kar je v bistvu bolj mehko meso, bomo rabili zaradi tega nekaj manj časa obdelave, ampak bojo večji kosi mesa. Ampak jaz sem te že prej vprašala, naj te malce prekineva, ne? Ja. Da tole meso sicer se je super fajn, ampak ti si rekel, da pa pravzaprav, ko se to reže nekako po mišici, je to zelo, zelo dobro in to pomeni, da je potem meso mehko ali kako je s tem? Hec je, da mesarski ali pa kuharski res je mečken drugače, ne? Prejš mesarjo, pa ti bo odrezal zrezak šnicel kar malo tako lepo stran ali pa malo tako, pač on more prodati toliko in toliko mesa. Okay. Kuharji pa želimo čim lepši zrezak. Sicer danes ne delamo zrezka, ja, delamo iz krače. Ne? Oziroma, ko želimo mi čim lepši zrezak, bomo mišico čim lepše obrezali. Ne? In če jo obrežemo, dobimo na primer celo mišico. Zdaj pa, ker je to zadnja kračka, sem dal jaz tole mišico na pol, vidiš, ker drugače bi bili ptički preveliki. Okay. Bom, nadalje bom povedal tudi, kako jih bomo naprej razrezali. Pravilno bi bilo, da bi bila to prva krača. Zakaj? Ko imamo mi, rečemo, celo telečjo kračo, pride meso okoli in ko jo damo peč, se pravi, ta je tudi mečken preveč odrezana, lahko bi bila daljša, ne? In ko jo pečemo, se potegne, vlakna se skrčijo in se naredi tukaj ena bunka mesa, ne? Ki jo lahko kakorkoli potem na mizi režemo. Prva krača ima pa drugače razporejene mišice, ne, in zaradi tega ne moramo lepo speči te krače in pride uno meso popolnoma skravždano na vseh delih, ne. No, skratka, da danes bo to vseeno zagotovo dobro. Seveda bo dobro, ampak jaz bi raje imel tisto ja, kračko, ne, ker bi bilo boljše meso. Namreč, zato, kar danes delamo, namreč se ponovadi dela 4 ali več ur, lepo počasi, lahko tudi naredimo nekje v 2-3 urah, ampak jaz rajši delam na špor, kot je pa bolj počas. Ok, torej, mi pa bomo vseeno uporabili AMC posodo in Janez, kot si že ti povedal, 25 minut bo pravzaprav dovolj. Torej, dajva še enkrat malo ponoviti, kako pravzaprav funkcionira AMC posoda, da gre to tako hitro? Če gledamo za hitro kuhanje, smo pri AMC-ju poiskali najnižjo možno temperaturo in, bom rekel, ali pa mogoče najvišjo, zdaj, bolj smo šli navzdol, ne? Temperatura in tlak, pri kateri dobimo kar dve prednosti, to je prikranek časa in energije, hkrati pa ohranimo čim več vsebine. Prav, da hrana ne zgublja, ne? Kar se vsebine tiče. To je podobno kot tukaj, le, jaz sem dal pražiti čebulo, sem jo dal na hladno, zdaj bom počakal lepo, da bo zadišala, jo bom dal tukaj zraven, pa pa še v cvirki pridejo, tako da danes bomo imeli vsod malo mesnega, ne? Zadnji smo bili bolj na zelenjavi, zdaj bomo pa bolj na
na mesu. Ne povem še to, da je prva mišica veliko manjša in se jo praviloma da samo na pol. Tole moram dati že na šest delov. In kaj to pomeni? Ne bo več podoben zdaj ptičku. Ptiček je ponavadi trikoten. Zamislim si tole, lej. Takole bo zgledal ptiček. In ko se to popeče, se skrči, se malo fuzla in ko se duši, nekako mora biti tak trikotnik. Se pravi, taka dolga mišica se ponavadi da na pol. Zato se uporabljajo manjše mišice prvega dela, ki je trši. In dalj časa, ko se duši, potem je slajši. Kdo bi si mislil, da je pravzaprav tako zelo pomembno, kako zgleda meso? Ok, meni danes tudi lahko da takaj zadelati, ker nisem tu samo zato, da sprašujem. Bo Alesti pripravljam, da bo spet lahko nasekljala, ker bo zraven omaka in bomo omako dali tudi, jaz sem tamle malo zelene, malo korenja, to bomo vse dali zraven. To se bo skuhalo skupaj, dušilo skupaj z mesom in bomo potem lepo zmiksali, da bo ratala taka lepa. Janas, jaz sem ti pa že posodo pržgal, tako da bo tole dala počas že pečt. Kaj pa cmoki? Cmoki, tukaj je čebula, zdaj le že tiši, tako da bomo dali noter. Malje bom še prepražil. Ok, to pa hitra pokrovka res na brzino. Kaj potrebuješ, pomagam? Ne, imam tule, bom kar tole uporabil se. Super, torej čebula, zrihtana čebula se že praži, prav tako bomo naredili cmoke in pa tudi meso. Kaj pa, Mare, recimo vidim, da imaš tu en kup, oziroma pravzaprav dva nožka in malo prej si ga še tako fajn nabrusil. Si pa več imam še, tukaj nožke in tako naprej. Kaj to pomeni? Zakaj toliko? Jaz imam enega čope. Za vsako vrsto rezanja imamo svoj nož. Namreč, to je mesarski nož. S mesarskim nožem mi ne moramo se klati. Poglej, ne moramo prideti s nožem do tal. Ali pa? To je pa kuharski nož. Recimo primerjamo. Imamo različne oblike. S tem nožem lahko sekljamo. Da vidim. Probaj, jaz imam tukaj sicer tudi večje. Evo, super nože. Različne, imamo tudi take. Moram priznati, da tale je res vrhunski. In to je seveda iz AMC-a, pazi. To je tudi kuharski nož. Jaz sem dodušena. Bravo. Potem imamo nože zarezati lepo na mizi, vroče meso. Ne bomo da mi skole napičen ga. No, v glavnem, tole je mesarski nož, s katerim režemo zrezke. S takimi malimi, to je pa išče izkoščičevalski nož. Se pravi, gremo med kostmi. Kaj pa AMC nož pravzaprav, tale je pa... Ta je šefovski nož. Ta je šefovski nož. Jaz imam najrajši tega šefovskega Santoku, ker se stvari manj prijemljajo, pa imamo tudi take za izkoščiščevanje. Janas, evo, za zvečklalk ti je. Povej zdaj, kako bomo mi to klasično popražili. Damo meso noter. Jaz rečem temu, veš, ne samo v cvirki, pri nas, od tam, ko jaz prihajam, pravzaprav rečemo temu grumpi. Super. Samo, da je po domače. Jaz bom v cvirke zdaj stopil toliko, da jih bom lahko noter zraven dal. V cvirki, kar konkretno. Med tem bi bilo pa fajn, da mi ne seklamo, bom jaz nasekljal te čas še malo petršilja, prav? Lahko, ja, ker bomo tudi petršilj nekaj dali. Čebulo smo že dali, ne? Ja. Prav? Ti si rekel, da je tam leže segreto za pečenje. Ok, jaz sem tudi že zrihtana tule, se pravi, če je parajt za pečenje, to pomeni, da damo meso not, brez da ga karkoli prej začinimo. Imam prav, fanta? Ja, na suho ga damo. Potem ga lepo popečemo za vseh strani. Ok, pa da slučajno ne pozabimo. Zdaj ne bomo dali vsega tega mesa, ne? Ne, ni treba tega. Kaj pa nagradno vprašanje? To smo še malce za fante naredili. Nagradno vprašanje. Mina me opozarja na nagradno vprašanje, ampak sem tako zatopljen z delom, da sem skoraj pozabil na nagradno vprašanje. Lahko pa ti danes poveš, pa upozoriš gledalce na nagradno vprašanje. Ok, torej, da slučajno ne bi ostali brez nagrade, dragi gledalke in gledalci. Čas je tudi, da čim prej pogledate oziroma dobro spremljate, kaj kuhamo in kako, ter seveda to pomeni, da si lahko priborite kako fajn nagrado. No in pa zagotovo sem prepričana, da smo že povedali, kaj je fora današnjega nagradnega vprašanja. Če pa še ne, pa še bomo. In pa seveda tudi pohvaliti moramo vse gledalke in gledalce, a ne da so prišli zadnjič tako fajn kuhati sem in da jih boste še povabili. Obvezno, obvezno. Janes je dosti res nečkaj zatopljen, ne, v tole kuharijo. Glede na to, da je prišel malo glas, težko skoncentriram na več zadev. Na tabletih, ne, zdaj ne vem, mogoče kaj šta ponumirjevala vzel, kaj dosti, kaj vedno, da prijeti nama, ne. Nič taga. Moram pa paziti, Marko, ker si ti rekel, da morajo biti zapečeni
kar konkretno zapečeni, narjavo, ne? Ja, ja. Prav, tako da so fajn zlato. Zlato, ja, ja. Pa ne bojo zlato, rumeno oziroma bolj narjavo. Od tega je zelo odločilna tudi potem barva. Jedi ti bo na koncu. No, se ti gre. V glavnem zadnjič, ko smo se tele dobili, smo veselo kuhali, bilo nas je veliko, v velikem številu. In seveda boste to še ponovili, Mare, je res? Obvezno, sicer še ne vemo datuma, ne bomo delali nobene reklame za to, ampak tisti, ki sledijo Golico, ne, ali pa Klub Gurmanovska ručna, bojo vse vedeli. Skratka, tako je v Klubu Gurmanovska ručna, je vedno veselo in vedno se dobro je. Ja. Danes dodali smo pa seveda tem cmokom tudi sedaj petršilj, čebulo in to pomeni... Lepo lahko damo še ocvirke noter, lahko pa se zmeša tako vse skupaj. Čisto vse. Vse postrge, do konca. Mare, pomagaj mi, da jaz ugasnem hitro pečico, tako rekoč. Tole si nasekljala, ne? Ja, upam, da je v redu, upam, da je dovolj. Ti seveda preveri. Jaz še nič odprla. Zdaj bom pa tole počas malo premešal. Bom potem z mikserjem še zmiksal, veš, kaj bo. Rabimo pa tole spet, ker bomo rabili čebulo. Seveda, bom jaz, evo, ti dala prostor. Evo, malo pripravljeno. A je bilo dovolj? Za dosti. Super, ta mašinca je zahod. Zdaj ti to obladaš že, ne? Motorka, motorka. Motorka, motorka, motorka je super. Marko, zdaj so pa midva zamenjala strani. Ja, to je fajn. Zakaj bi mogla biti Mina skos na moji desni? Evo še daj na moji levi. Tole pa jaz lahko krijem pa. Odstavim, ker ne rabim več. Ok, se pravi, Mare, midva sedaj bova vse dobro premešala, da bodo res cmoki takšni, kot treba. In prej si me posebej opozoril in povedal, da moram cmoke narediti v tem delu dlani. V tem delu dlani, ker je lepo krogla in bomo tudi lažje svalkali oziroma delali lepše kroglice. Kaj, tukaj? Vedno je lepše, ja, na prstih bolj težko, ne? Ja, spoštam. In vedno so bolj elegantne manjše kroglice, ne, manjši njoki. Ne en njok, ki ga moramo razrezati na krožniku na tri dele, ampak da damo mi na vilico lahko tri njokce, pa ne enkrat vso. To so vedno bolj elegantni. Pa prav tako si rekel, da je treba cmoke, ko bomo jih naredili, tudi malce dati v drobtine. Če je masa prevlažna, Janez in Drago sta danes mečken pomešala tole svojo maso, po mojem okusu bi naredil malo debelejše koščke, kruha in bi manj mešal, zato da, ko je cmok narejen, da se vidi struktura kruha. Ne, da je to kruh samo kot surovina, ampak da se tudi vidi. Si bolj estetsko, veš, to pa verjetno glih tako dobro. Seveda bo. A smo česen dal že noter? Ne. Ne, no, to še čakamo. Jaz se ne pa začas roke umiti. Ok, jaz lahko česen potem tudi z motorko. Čebula in česen sta že noter, veš, ker sem prej skupaj nasekljal čebulo in česen, oziroma je Mina nasekljala. Tako da je to noter. Ja, seveda, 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 seveda. Tako lepo diši, ne? Ja, res diši, bravo. Spravi, ne pozabiti na nagradno vprašanje, dobro spremljati, kaj danes delamo. Janez bolj molči, Mina pa bolj. Vidva, glede me sama te dosti zapovedati, kot da tem nikoli ne manjka. Janez, zdaj ti se malo treniraj glas do nas, jaz bom pa tole malo pomešal. Prav, pa mogoče še malo pojačal ogen. Tako, dobro, dobro, bravo. Česen potrebujemo ta čas, česen, da se... Ampak nasekljanega. Ja. Ti ga dam skupaj s čebulo lahko? Ne. Ok, pa podam to posebej ven. Kar te stresi, le, kar te stresi. Ne, samo tle krožnik. Pa tam na krožnik. Tisto je za cmoke. Se pravi, čebulo damo ven, ker je šef rekel, da želi samo česen. Veš on to. Ok. Viš, pri jajncev bi mi to dali vse naenkrat noter, ne? Ker recimo, če zapreš hitro pokrovko, ti gre za to, da prihraniš čas. Če pa kuhaš klasično, pa lahko to postopoma, ne? No, jaz sem pa danes resno želel, Janez je danes zopet predlagal, da bi delala vsak svoje ptičke, zato imamo tukaj dvojno količino, ampak zato se bojo danes ekipa tukaj malo bolj najedla. Mi da bova pa naredila oba skupaj eno jed, da bi en drugo pomagala. Želim, da se to lepo rjavo popeče, da bo lepša omaka prišla. No, se zdaj smo že skoraj pri koncu. Temna barva zaradi bolj temne omake, ne? In ne samo zaradi bolj temne, tudi bolj okusna omaka bo. Ja, okej. Evo šefa še. V redu bo. V redu. No, Jana, zdaj pa lahko pokažeš, da tudi če pečemo brez maščobe, da se nič ne prime. Poglej, nič se ne prime. Ajmci, zah. Tudi prsmojeno ni, ne? Ja. Tako da je.
res gleda tako, kot treba. In seveda, to pomeni, da je zelo hitro fertil. Super, bravo. Česen. Evo, zdaj boš zalil, ne? Ne, zdaj bomo dali tole ven, pa bomo dali noter zelenjavo, čebulo. Čebulce je že narezano. Se pravi, najprej čebulo, potem česen, verjetno potem pa meso na vrhu, pa se zalije, ok? Se učim, se učim. Jaz se bom pa kar lotil smokov, če ne nam bo časa zmanjkalo. Jaz pomagala. Če dovoljiš, seveda. Seveda. Ok. Samo, a veš, te glej, kako jih boš delal, ker je Mare še kar občutljiv, da bodo majhni in da bodo lepo v tem delu, a ne? Mečke si, lahko si malo podrobtinc daš ga na smokac. In če on to naredi tako, da samo popalja in ima delo. Česa sta dodala, zmešala? Sva, sva. Vse sva zrihtala, a ne da. Vse je noter. A tako veliko je? Neš ne manjka. Ja, bom kaj. Mal manjše, bolj elegantne. Ja, vred. Koma kriga. Ok. Jaz bom dodal zdaj tule noter čebulo. Se pravi čebulo, česen, pa verjetno potem meso in ga zalijemo, je tako? Ja, zalil ga bomo z osnovo jušno. Viš, kaj jaz ne znam malo še delati, to je taka mera. Točno se bo videlo, katere si delal tip, katere jaz, prav. Ok, se pravi zlovo, dobro. V redu, se pravi čebula se praži in zopet brez maščobe v AMC posodi, je tako? To me je Janez naučil, pa mi še kar ne gre, ampak se trudim. Bobo, ti kar jo pusti lepo razporeno, pokrit moraš, pokrit. Vidiš, te me mora. Zdaj se pa čisto boljše čujemo. Pred slaže, ne? Ja. Ok. Poglej, poglej se. Mina, ne rabeš celega svaka, tudi v roke. Drugaš lahko zagrabaš, ne, takole. Malo podrobtinaš in kar stisni ga. Ne ga stisnila. Ne ga stiskati, ampak lahko bolj stisneš, ko ga valaš, ko ga svakaš. Ok. Ne? Razpok ne sme biti, v redu. Razpok ne sme biti? Ne. Pa to ona bi mogla kriga nazaj vzeti pa popravi. Ne, škoda, daj. Ok. Ok. Moče imaš malo previsoko temperaturo, malo, lej. Ne, ne, zdaj le bom dodal noter, vse bo v redu. Zdaj le bomo dodali še vse ostale stvari noter. Samo da zbrskam jaz ven. Mi bomo pa res konkretno jedli, ajde, daj. Česen. Bomo, bomo. Bomo, jaz sem lačen. Res krvi. To tako fajn diši. Mesa se tudi nikoli ne branimo. Evo, dodamo noter zeleno in korenček, ki ste ga nasekljala. Ne se še malce popraži. Ti si navajen to posodo voziti sem, pa tja moram reči, da zato na mesto časih rajši, oziroma, ne včasih. Vedno manj raj AMC. AMC, ker samo zložim noter in je zadeva končana. Pa ni treba tako, a ne? Ok. Sedaj še kaj, ali bomo seveda... Zdaj bomo dal sem noter mi meso in zalili z jušno osnovo. Janez bo zaprl to z hitro pokrovko. Evo. In potem počakamo, je? In ker rabim čiste roke, si bom jaz čiste roke. Ja, jaz bom pa do konca naredila, v redu. Ok, meni ste prepustili sicer to, da naredim do konca cmoke. Jaz se bom potrudila, da bo to gledalo tako, kot treba. Ti pa že razbija. Ja. Ok, zalivaš sedaj z jušno osnovo, prav? Z jušno osnovo, da se bo to lepo dušilo. Ok. In samo še zapremo, je tako? Ja. Samo mečken, malo bomo še posolili zdajle. Ok. Bomo dodali malo lovorega lista, mečken začimbic, ne? V redu. Pa ne se to duši. Zmenjeno. Se pravi, kot je Jan spovedal, v bistvu ti to počneš na klasičen način. Ker nekaj časa, mi bomo pa hitro pretik. Ja. V redu. Hitra pokrovka je pripravljena. Čakaj, čakaj, še malo. Bom počakal, bom počakal, veš da. Ti mi, Jana. Začim pa mi ne varčevati, ker če ste vajeni včasih delati manjših količin, pa z manj začimbami, ko malo povečate količine, predvsem pri takih jedeh, ne? Jaz bi vam pa svetoval, ne, da začimbe ne smejo prevladovati. Začimbami moramo mi ojačati okus jedi, ne pa prekriti drug okus, ne? Točno to, ampak jaz ti sam povem, Marko, da velikrat sem dejal premalo začimb. Tako je, ampak zakaj? Ker tukaj delamo večje količine, za doma, kaj dela samo za 2, 3, 4 osebe, pač daš manj, ne? Temu posledično tukaj mečken več. Damo zdaj ali pa jih to damo pol na konc, ne? Zdaj pa lahko, ne? Ampak odvisno, katere začimbe. Jaz zdaj pa kar zapri. Kole, dala bo 25 minut na turbo. Evo, turbo, jaz bom še nastavil čas. Super, to zopet AMC. No, med tem bom pa jaz že... Nastavljam, da bodo gledalci lahko videli, ko bom nastavil, da bo res 25 minut. Ja, še enkrat bom zavrtel, da bo res. 25 minut. Tako. Ja? Turbo.
Evo, tako ne. Zdaj pa malo pauze, ne? Tako, ja. Ali bomo dali, ne, cmokamo pripravljene, bomo dali, ja, malo kasneje, zaradi tega, da bodo lepo sveže kuhani, ne? Super, potem pa nazaj v studio in potem smo kmalo nazaj. Spoštovane gledalke in gledalci, spet smo nazaj v Južni, drugi del. Tako je. S takim glasom, kot še spere. Na dober glas, ja, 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 ja. Ok, šibamo, mi smo seveda sedaj naredili meso, ki je sedaj končno torej kuhano, ampak zelo hitro v primerjavi s klasiko. V primerjavi s klasiko, zelo hitro, torej, ja, se je videl gledalci koliko časa. Mm-hmm. Bravo. No, zdaj je tole meso lepo podošeno. In zelo lepo diši. In zdaj ga bomo še mečken začeli s poprom. Tako, jaz bom dal mečken noter. Veš, žličko gorčice noter. Zalili bomo z vinčkom. Pa česen bomo še dodali, ne? Ne, česen bomo dali v ohrovt. A, boš dal v ohrovt, ja. Medtem pa mi na tebe prosi, da vzameš malice olja, pa ga kar dodaš v tole ponov. Jaz bom pa tole lepo še malo prekuhal, ne? Olivnega? Navadnega. Navadnega? Ja. Jaz ti predlagam, Jana, zdaj tamle malo pogledaj, zvončkljati tamle smočki. Smoki so, ja. Zdaj bom med tem narezal še malo. A, malo moram zmanjšati, veš, tole smo dali mehen preveč gret, bom jaz kar ugasnil, ker je popolnoma zadost segreto, pa tudi lahko prišparamo malo elektrike. No, zdaj le bomo zelo na hitro pripravili ohrovt, ja, ki bo zelo, zelo, zelo okusen. Se pravi, tukaj pa potrebuje ohrovt in pa seveda tudi česen. Pa kaj še? Česen, malce belega vina. Okay. To ga bomo samo podušili ga bomo, ne? Evo. Česeček bomo dali kar zdraven. In zopet pod hitro pokrovko MC, je tako? Ne pod hitro pokrovko, pod navadno pokrovko, ki bomo samo zdušili. Ok. Super. To bo tudi zelo dobro. Ne začne malo dišati, cvrčati. Ok, pa seveda čakamo izvrstne cmočke, ki smo jih prav tako dali v AMC posodo. Je tako, Janez? A pa jih lahko že kaj pogledamo, Janez? Moj ne, ker je rekel. Ajmo je tako, ko se kuha, se kuha. Aha. Ne, dobro gledamo si to potem, ko čas poteče. Če pa hočemo noter gledati, si pa pomagamo lahko z tole pokrovko. S katero se pravzaprav vidi skozi. A me stole ti kar malo pokrivaš, da se bomo mekli. Kaj se pa tole malo gasno, ne mi ugaša. To sem jaz kar prižgal, veš? Ok. Samo zmanjšal sem, ker tok, da lepo zavre, počin zadost. Torej, mi bomo imeli pravzaprav meso sedaj tudi v omaki, kaj ti dodali smo jušno osnovo, ne da? Ja, jušno osnovo, prej sva kuhala malo zelenjavce, malo meska, sva prijetno že posolila, zato zdaj nismo solili mesa, ker smo zdaj polili z jušno osnovo. Zdaj pa pravzaprav nimamo nič za početa, ne, ker samo čakamo, da se to že čakamo. Čakamo, čakamo, čakamo. In imamo torej že... Prli, veš, kako lahko spravljamo malo za čas. No, ti lahko mečken mi pripravljaj za čim, se pravi malo mlete kumine. Mlete kumino pa najdemo... Tukaj le gor, lej. Tukaj, ne? Ja, tu, ja. Ok, iščemo torej mleto kumino, je rekel. Ta čas, ko vi dva pripravljata še tole dodatno prilogo, bomo pa mi na kratko ponovili, kaj smo pravzaprav naredili. Danes smo delali goveje ptičke. Marko je prej pokazal, kako se ta zadeva obreže, oziroma kako se jih loči od krače. Priporočam vam, ker jim boste zagotovo imeli svojega mesarja, da mu kar rečete, naj vam to naredi. Potem jih dobro narjavo popečete, dodaste vse ostale zadeve in 25 minut na turbo. Izboljšali smo še z začimbami, neke dodatki. Jaz mislim, da je prvo, da malo nazdravimo, ne? Mogoče boš malo podmazal svoj glas. Jaz sem z belim vinom zalil ohrovt. Zdravje. Zdravje. Ok. Dal sem. Super. Nečko ne pomešal. Mina, da mi pa povej. Dajmo mi kar pogledati. Če želimo, da dobimo malo bolj rjavo barvo tega ohrovta. Ne maramo, da je zapečen, ampak bomo pa dodali za eno žlico sladkorja. Sladkorja. Ki bo karameliziral in bo prišla ven fantastičen ohrovt. Zdaj boste pa mogla pohiteti, ker tole že je, tako da lahko že kar postrežemo. Super, o, cmočki, bravo. To pa moram jaz sedaj pokati. Cmoki so. O, krasno, krasno, pa koliko jih je, to se bomo res konkretno najedli. Torej, meso je, cmočki so, samo še čakamo na ohrovt, pa mora biti že pokažemo gledalkam in gledalcem, kako zelo dobro izgleda.
Jaz sem že lačna, jaz sem že kar tako jedla. Lahko damo dol? Jaz sem tole kar ukrasil, ja. Okay. Ne bo preveč, ker je že prevrelo. Okay. Se prav, da vre, veš. Okay. Se pravi, cmočki so. Moram jaz lepo jih ven vzeti. Bom raje še vzeti tukaj eno žlico. Jaz sem sedaj samo še tukaj, da bom poskušala okusiti to, te dobre jedi, a ne? Veš, kaj sem pozabila mi, da donat? Posoliti. Oh, posoliti, poštel jaz, bom jaz. Bom ok, jaz v redu. Soli. Brez soli pač ne gre, a ne da mare. Torej, ja. Ohrovče posolimo. Gole, ideš in ohrovce zdajle že mehča. Super. Jaz sem tudi zmanjšal ogen. Torej, na ohrovce smo dali česen, mleto kumino. Sav, malo belega vina. To, pa ne, pa še tudi sladkor, to je mene predvsem pasivira. Sladkor, zato da se lepo karamelizira. Okay. A ste kaj pogledala cmoke? Cmoki izgledajo izvrstno. Jo. No, če pokažemo še, koliko vode smo rabili, samo tukaj spode je mejhen. Dobro deci tekočine. Okay. Seveda bo Mare to že strokovno premeril, če je v redu in dobro. Vidaš? Probala? Seveda. No, če upaš. Janas, izvoli. Seveda upam, smo jih skupaj delali. Bravo. Zelo dobro. Super. Oče bi lahko še kakšno začimbo več uporabili. Da, enako krožnik uporabil. Ja, bomo naredili dve porciji. Tako. Meso, no, ne? So. Fajn je med cmokem, ko delamo cmokem, ponovadi dodati kakšno jetrco zraven, kakšno svanino. No, danes smo dodali ocvirke. Ocvirke. Ne? Bravo. K smokom pa vedno fantastično paše majorončak, tako da ne špara. Janez, večkrat počakava, samo sekundico. Tole bo fertik. Aha. Super. No. In bez kar tebi prepustim dekoracijo, ja. Ker imaš v glavi že cel krožnik zamišljen. Zagotovo, kot vedno. Ne? Vidiš. Torej, mora biti, potrebujemo zajemalko. Ohrovce je že razpustil. Krasno. Ok, to Mare točno ve, kje je kaj, ne, da se ne bova midva preveč mešala. Jaz sem tukaj samo še zato, da poskusim. Evo, bomo da vidim, če ste me prepričali s tem mesom. Ok. Tole ti bom dal še za omako. Vidiš, kako na hitro smo mi tole podušili. In da bo lepo posrca, ne? Ja, in bo hrustljav. Super. Ok, vidiš. Tako še. Tole bom dal stran. Imamo na poto. Aha. Evo. To rabiš. O, ptičke. Ok, sedaj pa da vidimo te ptičke. Fenomenalne ptičke, ki so pravilno narezani. Pravilno bi bili narezani, če bi bil ta prav košček mesa. Se pravi, prva nogica. Poskrbeli smo, da je prava omaka. No, zdaj bom pa še enega jaz naredil. Ti se pa loti ta čas, ta druzga. Bravo. Ti so en drug bo danes na poto. Več kot ga. Neč. Samo, da bomo dobro jedli, da se znajdemo, ne da? Ok, tudi ti, Janez, boš naredil torej postrico. Enako bomo naredili, saj delamo en. Super. Tak skupen. Jaz sem spet skopro umazal malo krožnik. Evo. Bravo. Imamo ogljikove hidrate, vitaminčke, beljakovine. Meso, zelenjavo in smoke. Ja, jaz sem navdušena, jaz lahko rečem samo še vidiš, da ti gre, Jana. Tudi v mojem imenu. Seveda mi gre, malo sem se pa že natreniral v teh, koliko bo, 54-ih južna. To pa je številka, Jana. Tudi gledalci, spremljajte našo južno še naprej. Verjamem, da so zadeve okusne, jih bomo probali. Jaz grem že v naslednjič se vidimo spet v torek, v živo. Spremljajte nas tudi vsak dan ob 11:30. V tistih naših že posnetih juždah, tudi na YouTube-u jih najdete. Glejte, poskušajte, kuhajte. Nam gre za eno zelo enostavno zadevo, ne? Da v dobri hrani uživamo. Nikoli ne more biti toliko zakompliciran, da bi lahko še malo bolj. Drži. Evo. Ti rad malo zakompliciraš, mi pravim, se jo poradi malo poenostavimo. Bravo. Na konc pa najdemo en tak dober kompromis, ki prinese na mizo dobre jedi. Ne? Neverjetno, da se mi danes dokazal, da se da meso takole na mehko zdušiti v to kratkem času. Super, evo. Super. Dobar tek, spoštovane gledalke in gledalci. Nasvidenje. Nasvidenje, srečno. Mina, končno si prišla na vrsto.